U teh dneh utegnemo izgubiti Mercator. Nič nimam proti internacionalizaciji slovenskega gospodarstva, še več. Zdi se mi nujna zato, da bomo v tej državi začeli nov proces odpiranja novih, kakovostnejših delovnih mest. Pa vendar, v primeru Mercatorja, marsikaj jezi. Jezi sestanek davnega leta 2005, ko so se v pisarni premija Janeza Janše, kot kmeti na šahovnici, obravnavale usode, dela, večera, Mercatorja, tudi pivovarne Laško. Tisti sestanek, ki je omogočil tekonizacijo Slovenije. Žrtve tega procesa so danes podjetja, nasedle investicije nespremljivega tekonizacijskega procesa. Mercator bi danes moral biti prevzemnik trgovskih podjetij na Balkanu in ne obratno. To je del hrbtenice, razvojne hrbtenice slovenskega gospodarstva. Prodajna polica v širši regiji. To je za slovensko gospodarstvo prepomembno. Ko danes iščemo rešitve iz položaja, v katerem se je Slovenija znašla, ne pozabimo vzrokov, zaradi katerih smo se znašli v tem težkem položaju. Proces tajkunizacije Slovenije, nasedle investicije, ki danes onemogočajo razmah kreditne aktivnosti za mala in srednja podjetja, je začet v obdobju vladavine Janeza Janše. Ne vrnimo se v to temno obdobje.